Posnetki, ki nam jih pošiljate, prikazujejo, kako živimo v tem posebnem času. Že čez nekaj let bodo najbrž imeli posebno vrednost, zato je vse, kar vidite na televiziji, tudi skrbno spravljeno v arhivu RTV Slovenija. V arhivu Televizije Slovenija hranimo vsebino, ki je nastajala od 12. maja leta 1957 do danes. Vse dokaze doživljanja korona časa pa že zbirajo tudi v nekaterih slovenskih muzejih. Ti ljudi nagovarjajo prek spletnih strani in, ne boste verjeli, zbirajo celo šale. Pri tem lahko pomagate tudi vi. Zdravo, infodromovci. Zagotovo ste bili že kdaj v muzeju. Zato verjetno veste, da so v muzejih predstavljeni tudi pomembni dogodki iz zgodovine človeštva. Ampak če dobro pomislite, bo današnji dan jutri pravzaprav že preteklost. Prav zato, da to sedanjost ohranimo tudi za naše zanamce, smo se odločili, da v Muzeju novejše zgodovine Celje organiziramo zbiralno akcijo, k njej pa povabimo tudi vse ostale. Humor je že od nekdaj prisoten v človeški družbi in z njim so si znali življenje popestriti ali pa si ga v težkih trenutkih olajšati. In zato smo se odločili, da bomo začeli zbirati šale na temo koronavirusa, ki so začele krožiti med nami. Do zdaj so se nam nakopičili krasni prispevki tako hudomušnih pirhov z zaščitnimi maskami, kakor poslikanih ulic. Morda kakšne plakate, obvestila, karkoli se vam zdi pomembno, da bi bilo zapisano in ostalo v času. Šale dobivamo na elektronski naslov, ki smo ga odprli prav v ta namen. Poleg tega pa jih dobivamo še od prijateljev in znancev preko številnih družbenih aplikacij in orodij za sporočanje. Vsak dan popoldne posredujem zbrane šale članov uredniškega odbora in potem konec dneva objavimo skupni zbor 5 najboljših vicev. In enako kot pošiljate prispevke na to oddajo, lahko pišete tudi nam. Med zbranim gradivom je tudi nekaj šal, za katere bi lahko sklepali, da so nastale v otroški glavi. Me mlajša sestra vpraša, če se greva Monopoli. Sem ji rekla ne, imamo prepoved gibanja izven občine. To zbirko nujno potrebujemo, da bomo lahko nekoč vašim otrokom in vašim vnukom pokazali, kako smo preživeli pandemijo.